Z vsakim produktom, ki pride na naše police, bi lahko rekla, da živi ena zgodba. In prav vsaka taka zgodba nas povezuje. Lahko je preprosta ali inovativna. Je zgodba o vezeh, zaupanju in navdihu. Zgodba, ki letos praznuje že 15 let. Želja sodelovati z Lidlom je obstajala že kar nekaj let, nismo bili pa sigurni, da nam bo uspelo. Pred mnogimi leti smo začeli za Lidl proizvajati čajno klobaso, pa nekatere poltrajne salame. Ko smo začeli širiti proizvodnjo, sem napisal dopis na Lidl, da se ukvarjamo za pridelavo ekoloških špargljev. Vsaka zgodba o uspehu se začne z navdihom. Tudi tista o špargljih kmetije Pesek, mesu družinskega podjetja Mesnine Štajerske in sladoledu Leone iz Ajdovščine. To so le tri zgodbe dobaviteljev, ki jih na Lidlovih policah ne manjka. Vse skupaj sodelujemo za več kot 200 slovenskimi dobavitelji. Vkolikor pa dodam še manjše mikro butične dobavitelje, pa bi lahko rekel, da jih je zagotovo več kot 300. Ko pomislim na sodelovanje z dobavitelji, najprej pomislim na toplino. Najprej pomislim na profesionalen odnos. Razumejo nas kot proizvajalca. Sodelovanje je intenzivno, ogromno je pogovorov. Če mi z dobavitelji lahko uskladimo skupne cilje, potem bomo 100% našli primeren proizvod, ki bo imel dobro kakovost in dobro ceno. Vse, kar postavimo na polico, vedno postavimo z mislijo, da bomo zadovoljili Lidlovega kupca. Na polici imeti izdelke, ki so kakovostni, cenovno ugodni, po katere se stranke rade vračajo, je zelo dober občutek. V Lidlu Slovenija je zaupanje na prvem mestu. Zato dejstvo, da prisegajo na najvišjo kakovost in brezkompromisno svežino, ni presenetljivo. To še posebej velja za izdelke lokalnega porekla, tiste domače. Naši šparlje se dnevno pobirajo, zelenjava, ki je sveža, ima večjo vrednost, je bolj hranljiva. Marsikdaj so naše zahteve bistveno strožje od državne zakonodaje, konec koncev pogovarjamo se o hrani. In ko govorimo o hrani, ne moremo mimo Lidlovih skladišč, neskončnega zakulisja njihove dobavne verige. Zahvaljujoč naprednemu logističnemu sistemu, lahko štajerski šparglji še isti dan prispejo na drug konec Slovenije. Ja, občutek je dober, no. Ko se pogovarjaš, rečejo, kam te voziš, v Lidl, pravim, katerega v Lidl, mariborski Lidl, ne, v Lidl varijo vas in potem gre zadeva po celi Sloveniji, a ja, toliko imate tega, se neko, ja, nekaj te imamo, če lahko v Lidl šparle prodajamo, ne. Ko se sprehodim po skladišču, v bistvu dobim vtis neke veličine. Smo moderni, smo na dostopnih lokacijah, že res, da imamo največje skladišče v Sloveniji, ampak včasih se nam zdijo še ta premehna. Da pride v Lidlu artikel na Lidlovo polico, za to skrbi cela kupica ljudi. Pravijo, da več glav več ve. Zato je inovativnost v Lidlu Slovenija sprejeta z odprtimi rokami. Razvoj nekih nišnih artiklov, razvoj novih artiklov je pri uspehu našega poslovanja ključno. Lidl je tisti, ki z širokim srcem sprejema novosti, prisluhne in jih pomaga tudi razvijati z svojimi idejami in stranke so tiste, ki jih pol izberejo in odločijo. In Lidl ci sono un sacco di possibilità. Si può iniziare da una microazienda che poi parte e diventa un'azienda che dà lavoro a quasi anche la metà di un paese. Med Lidlovimi zgodbami o uspehu boste našli tudi tisto o sirovi štručki iz žita, ki je osvojila Slovenijo. Z malo nostalgije in veliko sira. To je bila štručka, ki smo jo jedli v vrtcu, v osnovni šoli, z veliko zapečenega roba. Odločilen je bil en telefonski klic, gremo to narediti, ja seveda, takoj smo za. Nikoli se ne bi mislila, oziroma si nihče izmed nas, pa je bila ogromna ekipa, da se bomo toliko časa, toliko mesecev ukvarjali s tem, kakšne vrste sira se mora točno dati na štručko, kako točno mora biti ta sir rezan oziroma nariban. Odkar imamo to sirovo štručko, lahko potrdim, da ljudje zelo radi kupujejo. To pa velja tudi za zrezke Lidlovega dolgoletnega dobavitelja Mesnine Štajerske.
Jaz sem že celo življenje mesar in vem, da imam dobro meso. In seveda, dobro meso se mora tudi dobro pripraviti. Za pripravo ne potrebujete kuharskih spretnosti, temveč zgolj priložene začimbe, navodila za enostavno pripravo in ponev. Tisti, ki zna speči palačinke, si lahko tudi pripravi čudoviti stek in ga servira ravno prav pečenega, sočnega in seveda pravilno začinjenega. In medtem, ko si boste vi privoščili vrhunski zrezek, se bodo na drugem koncu sveta sline cedile zaradi slovenskega kruha ali sladoleda iz Ajdovščine. To je posledica tega, da v Lidlu Slovenija resnično čutijo lokalno, a mislijo globalno. Ko vidimo, da za dobitelja neka meja Slovenije ni več dovolj in da mu lahko ponudimo nekaj več, ga ponesemo seboj v svet. Se penso a questa dimensione un po' più internazionale, penso anche all'unicità che Lidl porta attraverso i propri fornitori che vengono da tutti i paesi. Tipičen primer za to je Ajdov kruh z orehi dobitelja Žito, ki ga uspešno prodajamo med drugim tudi na Kanarskih otokih. Če ne bi bilo Lidla, bi težje zaorali ledino na tuje trge. Občutki, da se sladoled v istem času konzumira v Skandinaviji ali pa v Ameriki, je res prekrasen. Tega trenutno v Sloveniji ne more ponuditi noben naš konkurent. Razlog, da je Lidl danes globalni trgovec, ki se v Sloveniji počuti kot doma, je pravzaprav preprost. Zato so zaslužne vezi, ki so jih skozi leta spletli z lokalnimi dobavitelji in predvsem slovenskimi kupci. Zahvala gre prav vam, ki Lidlu zaupate že 15 let.